Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Zagotovo ste zasledili za nekatere veselo, za nekatere žalostno novico, da smo v letu 2018 Slovenci v poprečju spili po 6 litrov vina na državljana manj kot recimo leto poprej, torej poraba se zmanjšuje, po drugi strani pa smo pridelali veliko več vina, kar seveda velja pripisati res ugodnim vremenskim razmeram, ki smo jih bili deležni za seveda vzgojo grozdja v prejšnjem letu. No in ker je ta podatek prišel ven, je bila edina logična odločitev, da obiščem športno društvo Martin, znano potem, da spremlja vse največje športne dogodke doma in po svetu, in pa seveda, da ob tem se rado tudi okrepča tudi z vinom. In tukaj meni je predsednik, dober dan. Dober dan, zdaj, jaz z uvodom nisem najbolj zadovoljen, ne? Ker zdaj, koga bomo vprašali za vino, če mi rej, mi smo športno društvo. Ne, zdaj, ne, okrepčamo, mi pa se toliko, da imaš neki obtok, da te ne zebe, ne. Nismo zdaj mi pijanci, ne. Ja ne, ampak jaz se spomnim, sem šel z vami s kombijem. Ja, vse se ti spomniš, veda, vse to se jaz tudi spomnim, ampak hočem ti reči, mi se zdaj kar tak ne nalivamo, zdaj pa kar tak bomo spili 3 litre, veš kaj ti. To nisem rekel. Ne, in ta podatek je zaskrbljot za kaj, ker počasi nas noben ne bo niti prepoznal, mislim, v Evropi. Zdaj nam bo padlo popreče še na nekaj in praktično, zgodovinsko, etnografsko in vse, kaj pa zdaj nem z teh strokovnih oparazov uporabljal, ker nijema dost časa, nas ne bo več. Kak ste to misli, da nas ne bo noben prepoznal? Ja, to je malo globije, od tega zdaj take, ne, kar tak rečete. Kdo je najbolj bil pijan celo sod? Kje, kaj se dogajalo? Mi. Odkot je to tam, tak se dela reklama. Oni dajo 3 gole pa delajo reklamo, mi pa... Ja, oni osnito pa že vina, pa že razgote je. Z Maripora. Pridite. Ha, no, zanimivo. Dobro, predsednik, to tih 6 litrov ima že spravljeno, se to zdaj ni takih problem. Kaj, Joža, slabo? Ja, se pa te veče, tu zdaj na sestanku ruknemo 6 litrov. Nijemo sestanka danes. Jo, kak nijemo, 3 smo tu, kak smo 3 je sestanek? No, jaz ne pijem. Pa dobro, vredo ne piješ, že tu pol litrov že lizno, se ostalo me že mi je ruknila. Se zdaj 6 litrov, no, nič rešilo, Joža, kaj ti si blesal, kaj? Ja, če rekel, smo 6 litrov, manj spili. 6 po glavi. Ja, no, jutri tak imamo pevski zbor. Ja in? Ja, tu smo 3, krat 6, 18, na pevskem zboru pa tako veže, ni problem, ne? Po glavi, Joža, državljana, kaj si blesal, po glavi. Ja, se smo, a vsako se je rodil? Čus, Tevo, maže, kaj se je porihtal papire, ali ker on je bil zbrisan? In da vem, če ga štejem, bro. 6 litrov po glavi na vsakega prebivalca Slovenije, kamo to spili? A tak, kdaj se to meri? Maja se meri? Ej, Joža, beži bek, no pa kaj si zmešan del, kaj si? Dobro, hvala lepa, da nas veš, ne bo zabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.